Danes v Pomurskem dnevniku. Praznik slovenske folklore. Ukrepi vlade za sanacije po neurjih. Avgustovsko dogajanje v mestu. Zaradi deževja ceste neprevozne. Jutri bo pretežno oblačno z možnostjo ploh. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Že 51. mednarodni folklorni festival v Beltincih, ki je potekal v minulem tednu, je v nedeljo še zadnjič letos pozdravil obiskovalce. Pripravili so praznik slovenske folklore, dogodek, na katerem se je pelo in plesalo. Predstavile pa so se folklorne skupine iz različnih delov Slovenije. Čeprav je bil obisk malce razrečen zaradi nestanovitnega vremena, pa je sonce tako obiskovalce kot organizatorje razveseljevalo v nedeljo. Folklorni festival, ki ga organizira kulturno-umetniško društvo Beltinci, je bil pester tudi tokrat, čeprav jim je nekoliko zagodlo vreme. Za vsakim dežjem posije sonce in končno sije sonce tudi na našem festivalu. Glede na vreme, za nami je par napetih dni, smo se selili od primarnega prizorišča do zasilnega prizorišča v Šotoru. Kot je še dodala predsednica, je bil festival uspešen. Zadovoljni smo z obiskom, imamo zvesto publiko, imamo dobre ljudi, ki so priskočili na pomoč. S tem, da so letos morali premagovati številne, predvsem vremenske izzive, se je strinjala tudi programska vodja folklornega festivala. Slednje poteka v znamenju tamboraštva. Rdeča nit letošnjega festivala je 100 let tamboraštva v Beltincih, tako da je cel festival v znamenju 100-letnice tamboraštva. Pričetek s fotografsko razstavo Večer tuje folklore, etno večer v organizaciji Radija Slovenija, v nedeljo pa še praznik slovenske folklore. Sklepno dejanje so v Beltincih pripravili v sodelovanju z Javnim skladom Republike Slovenije za kulturno dejavnost, ki je izbral letošnje folklorne skupine. Predstavile se bodo z programom Od Rezije, ki je na italijanski strani, pa vse do panonskega dela, se pravi do Beltinec. Zvrstile se bodo koreografije, postavitev iz cele Slovenije, pravi praznik slovenske folklore. Na tokratnem štiridnevnem dogodku pa so počastili spomin na dolgoletnega sodelavca in prijatelja Mirka Ramavša, ki je približno 40 let soustvarjal festival. Ustvarjanje tovrstnih dogodkov pa je bistvenega pomena tudi za negovanje tradicije, s čimer pa se jo približuje tudi mlajšim rodovom. Mi smo mali narod Slovenci, imamo svoje korenine tukaj na tej naši zemlji, imamo svoje običaje, imamo svojo tradicijo in če ne bomo negovali, nas več ne bo. Mislim zaradi tega, kar nas dela nas to, kar smo dejansko kot nek narod, kot neko zgodovino ljudi, nekega kraja in mislim, da zaradi tega to vredno ohranjati. Vse to pa lahko Prekmurci, Slovenci pokažemo tudi s plesi, glasbo in petjem. Letos se je predstavilo tudi mlado društvo iz Vinice, v katerem sicer deluje skoraj 100 članov. Tokrat pa je bilo udeleženih 13 tamborašev in 16 plesalcev. Predstavili smo eno tako zanimivo koreografijo o zapisu Valvazorja o žvižganju rakom, rakom žvižgat. Ko so hodili fanti na kopo rakom žvižgat in se jih sem izvabili iz lukenj. Mislim, tako splet plesov in ene zanimive zgodbe. Predstavili pa so se tudi obrtniki, ki so predstavili svoje izdelke. Med njimi je bil tudi džin pozvačin. Naša prekmurska zelo znana maskota, to je gospod, ki se tako pač upravo obleče in v bistvu pozavlja zove na poroke, zato je z tega tudi pozvačin. Kako pa se naredi džin? Dela se iz 96% žitnega alkohola in vse te začimbe, kar jih tukaj vidite, plus citrusi pa rožmarin, so v našem džini. Visi to vse se do 48 ur macerira, te se pa predestilira in tak nastane džin London Dry. Da mu dodamo sto jagodo pa bezek, dobimo naš pinki džin ali pa borovnice, pa dobimo naš purple džin. V destilarni pozvačin pa so ponosni na svoje večkrat nagrajene džine. Najbolj smo ponosni nagrade iz Londona, kjer smo lani dobili 3 nagrade najvišjega ranga na Gin Guide Awardsu in tudi letos smo bili kot highly recommended, so pa bili vsi džini že tudi zmagovalci svojih kategorij.
tudi v bivši Jugoslaviji. In kot je bilo na koncu rečeno, zanimanje za festival vedno znova pritegne program. Poleg tega pa pravijo, da takega vzdušja ni nikjer. Predsednik slovenske vlade se je včeraj sestal s predstavniki pristojnih resorjev za odpravo posledic neurij, ki so prizadela Slovenijo. Na izjavi za medije pa je napovedal nov zakon o odpravi posledic naravnih nesreč, s katerim bi vlada pospešila povrnitev stroškov sanaciji občinam in hitreje poplačala odškodnine. Meteorolog Gregorčič je spregovoril tudi o vremenskem dogajanju. Kot je dejal Robert Golob, so na podlagi dela medresorske skupine prišli do rešitev, ki jih bodo ugradili v novelo zakona o odpravi posledic naravnih nesreč. Namen je, da potem, ko bodo te zakonske spremembe sprejete, bodo upravičenci že v letošnjem letu upravičeni do povrnitve dela sredstev za te nujne ukrepe. Nujni ukrepi gredo sicer v dve smeri. In to kot prvič v smer sodelovanja z lokalnimi skupnostmi, predvsem z občinami. In sicer na način, da bomo lahko upeljamo tako imenovan predhodni sanacijski načrt in predhodno oceno stroškov za nujne ukrepe. Na podlagi tega predhodnega sanacijskega načrta bodo občine upravičene do 20% akontativnega, spravi vnaprejšnjega plačila za te nujne ukrepe. Po njegovih besedah pa se bo izvajala tudi delna ocena stroškov, ki bo omogočala ukrepanje takoj in ne šele po pripravi celovite ocene škode. Drugi del teh hitrih ukrepov je usmerjen na področje kmetijstva, kjer bodo vsi pridelovalci, ki bodo imeli 100% poškodovan pridelek, upravičeni do hitrih povrnitev škod. Nasploh želijo postopke pospešiti na način, da bi se odzivnost odslej merila v mesecih, ne več v letih. Pa vremensko dogajanje v prihodnjih dneh, ker prihaja do stika hudega vročinskega vala na eni in hladnega atlantskega vremena, se to zrcali v okrepljenih vetrovih ter nevihtah in neurjih, ki zelo hitro potujejo in povzročajo še močnejše sunke vetra. Kaj je napovedano za prihodnje dni? Današnja situacija spet nakazuje na veliko verjetnost podobnih dogodkov, kot smo jim bili priča v preteklem tednu. Za danes je izdano tudi oranžno opozorilo za celotno Slovenijo. Nekako najbolj nas skrbijo območja, ki so bila že prizadeta v predhodnih ujmah. Hidrološko gledano je to predvsem severovzhod Slovenije, območja, kjer smo že imeli visoke poraste hudourniških voda in tam bodo najhitrejši porasti. Meteorolog je ob tem dodal, da je možen razvoj močnih neviht. Poveljnik civilne zaščite Republike Slovenije je dejal, da je ob tem treba upoštevati vsa navodila vseh pristojnih služb, ki so na terenu. Sam sem pa danes že po teh njihovih opozorilih izdal odredbo o povečani stopni pripravljenosti za praktično celotno Slovenijo. Raztegnil sem jo do četrtka zjutraj, tako da bo, upam, pokrito vse to dogajanje, ki ga je Brane navedel. Zraven je pa tudi aktivirano oziroma dano pripravljenost tudi določen del pripadnikov slovenske vojske, ki že zdaj pomagajo na nekaterih območjih. Obiskala nas je Polonca Đurek z Zavoda za kulturo, turizem in šport Murska Sobota ter predstavila, kateri dogodki nas bodo še razveseljevali do konca poletja, spregovorila pa je tudi o nekaterih septembrskih aktivnostih. Poglejmo izsek, celotni pogovor pa je na vrsti ob 18.30, ko si boste lahko ogledali oddajo Soboški ekran. Tako kot ste rekli, julij se bliža koncu, počasi vstopate v avgustovsko festivalsko dogajanje, pa mogoče, tako če se nazaj ozreva, kako ste zadovoljni samo izvedbo obeh festivalov, se pravi Soboškega, že 17. Soboškega poletja in skritega dvorišča, ki letos poteka že v 8. izvedbi. Tako, že 17. Soboško poletje in 8. skrito dvorišče. Je kar nekaj julijskih koncev tedna, koncertov je za nami, zelo zadovoljni smo z obiskom. Ta prejšnji konec tedna nam je sicer nekoliko ponagajalo vreme, smo oba dogodka, tako petkov koncert Smooth Banda Aloha Elvis, preselili pod streho, kot potem tudi sobotni koncert Katje Šulc,
Fields in Banda v TIC oziroma hranilnico prekmurskih dobrot. Oba prostora sta pričarala krasno vzdušje, seveda z glasbenimi gosti, ki so bili z nami. No, novost letošnjega poletja pa je to, da sobotne dopoldanske predstave potekajo na Grajskem dvorišču, ki je prav tako zelo lepo obiskano. Tukaj smo se nekoliko skrili pred tistim močnim soncem, tako da lahko otroci res nemoteno uživajo v predstavah slovenskih gledališč. No, zdaj rekli ste, da ste zadovoljni z obiskom, pa odzivi so tudi pozitivni, odzivi obiskovalcev. Ja, tako kot vsako leto smo tudi letos povabili izjemne glasbenike, zelo zanimive predstave za otroke smo izbrali, tako da je odzivi obiskovalcev so res enkratni. No. Zadovoljni smo. Kaj pa je poželo največ navdušenja? Ja, ta konec tedna, recimo ta koncert Aloha Elvis, morda si nismo znali točno predstavljati, kako močno lahko pričarajo Elvisa in res so ga. Hudourniško vreme se nadaljuje. Deževje z močnim vetrom pa je marsikje povzročilo izpad elektrike. Poplavilo je tudi nekatere ceste po Pomurju. Nevihtno vreme je že zjutraj zajelo znatni del Pomurja. Marsikje je tako padala toča, v Moravskih Toplicah pa so nekatera podjetja ostala tudi brez elektrike. Podrta drevesa ter poplavljene ceste so ponekod že zahtevale gasilsko posredovanje. Burno je bilo na jugozahodu Goričkega, pa tudi v nekaterih delih občin Tišina, Puconci, Moravske Toplice, Murska Sobota in drugod. Zaradi nalivov pa je močno oviran tudi promet, zato velja še izdatnejša previdnost in prilagoditev hitrosti vožnje. Voznike se posebej opozarja na to, da vozil ne ustavljajo pod nadvozi in v predorih. Poglejmo še, kakšno vreme se nam obeta v prihodnje. Danes smo imeli v naših krajih oblačen dan s plohami. V Murski Soboti je bilo opoldne namerjenih 20, toliko tudi v Lendavi in Radencih, v krajinskem parku Goričko pa 19 stopinj Celzija. Jutri dopoldne bodo padavine postopno ponehale. Popoldne se bo od zahoda delno zjasnilo, možna bo še kakšna ploha ali nevihta. Na Primorskem bo pihala zmerna burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 11 do 18, najvišje dnevne od 20 do 25, na Primorskem do 27 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru se bodo gibale okoli 16, podnevi od 22 do 23 stopinj. V četrtek in petek bo sončno in spet nekoliko topleje. Temperature v naših krajih bodo zjutraj od 11 do 16, čez dan od 24 do 29 stopinj Celzija. To bi bilo za danes vse. Več informacij o dogajanju v naši regiji pa najdete na spletni strani www.tvideja.si. Hvala za pozornost in lep pozdrav do jutri.